Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pr Francet. Samo v mraku se sprehajam, mislih pa sem le s teboj. Moje misli govorijo, da ostala dva sva skupaj srečna, dobrih tih poletnih dni. Najbile brize govorijo, kar sva skupaj sanjala. O lepoti tej poletni, kteri se igrala sva. Srečni, srečni dni, meni pa na lica izvabljaš še goreč iskriv na smeh. Spremljate oddajo Gostilna pr Francet. Dragi prijatelji, v Gostilni pr Francet prvič po dolgih letih ansambl Bitanc. Meni se kar srce trga, tako sem zadovoljen. Dobar večer, šef. Dobar večer želim. A so redo? Oh, v nulo. Ti si v bistvu zdaj rimski fant. Kaj to pomeni rimski fant? Ja, kako je jaz? Rimski fant. Aha. Frančiškov. No, to je pa res, ja. Ja, le, tako le imamo. Moram reči, da se v tom mesecu kar nekaj zgodili, ja. Ja, ne, je, ja. Ne, ja. Mislim, da so obedva eno leto starejša bila, kako a, že. A res, kva? Ja. Jaz sem bil že lani let starej. Ja, ti si bil lani malo čez 50, jaz sem bil pa lani malo čez 40. A to je v redu, lej, sam jaz še dobro zgledam. Oh, jaz pa slabo. Kaj si raj, muzikant ali muzikant, ki se prelivi v pijančka v videospotu? Na vsak način sem raviš muzikant. Ja. Vendar pa tist, ki se v pijančka dolevi video spotu, to je pa narejeno, moram reči. Narejeno. Ja. Tega se še ni zgodilo. Zaled. Oh, kaj bi ne bom rekel, da ne. Bova raj zdravnika povprašala, kako je s tem. Ja, ne, Janez, povej, kako prbitencih to? Trio skrbi za sebe, ne? Pevci morate biti pa vedno trezni, dobrega glasu, dobrega zdravja. Ja, pa avto moramo voziti. Šmin, če to? Ja, seveda, ne, eden mora avto voziti, oziroma kombi, ne? Najmanj eden, ja. Tako, zdaj, v eno smer, eno drugo smer. A tako imate zmenen? Tako, vedno je tako zmenen. In kdo potem v drugo smer voz? Ponavad, kar jaz, no.
Tako kot v eno smer. Ne, zato, ko spolče nas slučajno ustavijo, pa vidijo, da je doktor za volanom, reče, aha, v redu je, v redu. V redu je. Ja. A to imaš kakšno posebno izkaznico ali kako da vajo, da si ne, doktor? Ne, to vidijo po oči. A res je kaj? Ja. A res je kaj? Ne, hecam se. Ne, zato, ko mene, ko ustavijo, policaji spravijo spet en busanc. Pa ne vem, kje to vidijo, ne? Mogoče zaradi košatih črnih las. Ne. Ne vem, pa jaz sem rekel, pa nisem jaz Bosanc, prav, pa vsi ste vi Janezi. Ja. Ja, tako da v bistvu sploh ne vem, res jih ne razumem. Razen, če niso pri nas v šolo hodili, to pa nisem brašal. Ne, ne, res, nobenih težav do zdaj nismo imeli in ne tako tudi ostane. Kje so bili najlepši nastopi? Doma, v tujini, čez lužo? Težko bi rekel, ampak čez lužo so bili... Imajo svoj čar, ne? Imajo svoj čar, drugačni, izredno čustveni. Ljudje tam... Ker te kar ne bi nazaj spustili. Tako in podoživljajo vsak trenutek. Uh-huh. So se naučili, kako vašo pesem? Nekaj so jih znali že kar vnaprej, so se že kar pripravili. Tam so seveda edni najbolj aktivnih in tudi se mi zdi, da je bilo največ vaših privržencev, belokrancev. Vsaj kar zadeva pristave. Ja, tam je tako, ne. Zdaj pri nas, ko gledamo, kako hodimo po Sloveniji, veliko hodimo po Koroški, po Štajerski, po Dolenski, v Beli krajini smo tudi bili vendar manjkrat. Je pa res, da ne, če pogledamo po naši najbolj znani pesmi, nas imajo pa Belokranci zagotov najraje. Zagotov, ne? Bele breze so v Beli krajini. Vsekakor, ne? In ena najbolj prepoznavnih vaših. Kaj novega se je zgodilo? Kaj novega posneli? Ja, zdaj so 3 CD plošče že kar v bistvu dobre 2 leti pod streho in je četrta tik pred. Odlično. Ja, v pripravi še zelo topla, še 2-3 pesmice rabimo. To pomeni, da bomo danes sigurno že kakšno stanove slišali. Ja, bomo. Odlično. A, dajmo en aplavz v gostilni Par Francet, komaj čakamo, da nam bitanci zaigrajo in zapojajo. Jaz pa komaj čakam, da se pari znajdejo na plesišču in odplešajo ob tej prekrasni muziki. Ansambl Bitanc! Spremljate oddajo Gostilna Par Francet. Dolgo na planini sem živel, trdo delal ob večerih pel. Ko pa sem postal odrasel fant, me v dolino vzel je muzikant. Po vasih sva skupaj vandrala, srečo s pesmijo prinašala. Lepe punce so letile v kup, ena pa mi dala je poljub. Lepe punce so letile v kup, ena pa dala je poljub. A ljubezen reši vse težave, če oba živahna sva, če pa nama kaj narobe gre, ko trček pogliha vse. Če pa nama kaj narobe gre, ko trček pogliha vse. Mama pravi, da sem mal čez les, res zaljubljen sem zdaj do ušes. Le katera naj bi v hribe šla, noč in dan garala bi za dva. Le katera naj bi v hribe šla, noč in dan garala bi za dva. A ljubezen reši vse težave, če oba vidva živahna sva, če pa nama kaj narobe gre,
kot trček poglihal se. Če pa nama kaj narobe gre, kot trček poglihal se. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Dragi prijatelji, en najlepših krajev, blizu mojega rodnega kraja, nad Medvodami je Katarina. Tam je doma Slavček. Tam je doma fant, ja, sem vidi, da si Slavček. Andrej, ja, ampak Slavček, ne? Tisti, ki so ga gledali slišali, kako poje, moram povedati, da sem ga želel že povabiti v solo na snemanje, ker je pač to blizu, sam zliv bi se skrivalo, ne, pa bi bil tam. Zdaj povej mi, zdaj pa že pri Bitancih, pravzaprav od začetka, no, skoraj da, pa koliko let? Mislim, da je že sedem. Že sedem let? Ja. Te je bilo kdaj žal? Ne. Nikoli? Ne. Si lahko pokazal ves ta glas, ki ga nosiš s seboj, ki ga gor po Katarini trosiš med turisti? Ja, da bi pokazal to, tak sem, ne. Se vem, da si tak. Skromen, ja, dežele. Ja, če kdo dobre šance rab, ne te pokliče, ne. Lahko. Ja, veš to, ena boljših kmetij na Katarini, ki poskrbi tudi za to, da potem imel dobre piknike, pa dobro jedel, pa pil, pa še kdo zga se najde, ne. Tako. Takrat, kaj ga imate, da boljši. Dobro. Veš, to je en redki moš. Hvala se vprašeno. Se vem, ampak hotel sem povedati, da je od celega ansambla to najmanjša copata. Res? Ne veste? Andrej bi se stepil za vsako češplo, če bi jo mama hotla mrmolado dati. Vse v šloc. To je to, ker copata je tist, ki posti, da žena mrmolado za češplo naredi. Dokler gre vse v šloc, ni copata. A ne? Ne, ima v hruško šloc. A ne, se ne bomo za češplo. A res? Ne. Za hruške? Ja. Ali pa vse hruške ima mrmolada, pa sok je tudi uredo, ampak boljši je šloc, ne? Tako. Odlično. Ko smo že ravno, pri alkoholnih lapih. Ali res muzikantom to pomaga pri počutju? Kaj pa vem, če pomaga pri počutju, ampak moram reči, da mi skor vedno pred nastopom res kakšno šilce žganja celo zaužijemo, ne, hruškovega, seveda Andrejevega. Jaz sem bolj, da je to zmeraj zdravnikov na svet, zato ja, ampak pa se pa tudi konča pri tem. Se prav, ja, ampak biti pa more. Ma, to je bolj tako, v bistvu, bolj tradicija ratala. Ampak včasih so prišnovcali, pa so dolg živeli. Se zdaj tudi dolg živijo. No, se, ja, to je to, ne? Se, jaz računam, da bomo mi živeli zelo dolg. Amen. Ja, jaz upam, da nas bojo, pa, ko bomo stari tam 80 in več, da bojo rekel, joj, Bitanci, sej lepo, ampak lahko nehate že počas. Ne, ne bojo rekel. Ob taki pismi nikoli. Franci, povej, koliko jih imaš še pripravljenih v arhivu, vem, da skozi nekaj skladaš, stari si brti ven letijo. Ja, to je ponovat, mal spominov, ja, in tako naprej, ja, kar nekaj se dogaja. To so zgodbe življenja. Ja, to mi kar delamo na tem, da pač nekako izpostavimo, dam ljudem te zgodbe, kako jih imamo vsi, neki mojih, neki od ostalih fantov, predvsem se nanašamo na prav izvedne zgodbe. Kaj ti tist, ki je narejeno, ki je izmišljeno, ne vem, če zmer je dobro? Pa še nekaj je, eden redkih ansamblov, ki še vedno posega po tematiki opisovanja in opevanja lepih krajev, ki jih poznate. To imamo rad, smo ja. Pa vsaki konco doma, smo na lepo konco doma vsak. Tako da iz teh vasi, ki žal niso več tiste, ki so bile, vendar spomeni ustajajo in na podlagi tega mislim, da smo že naredili kakšno lepo pesem, pa upam, da bomo še kakšno. Kje boste začeli za 1. maj, na pomlad? Štartamo tam nekje za 1. maj, točno začnemo na planini nad Horjulom. Odlično. Potem se nadaljuje, lahko rečem, čez celo poletje, po veselicah, po kakšni turnejci tudi. Dolg čas ne bo. In seveda nadaljuje se pa nam tudi čas malo za šankam. Ni lih tako, kot Janez rekel, da se pa tistem šilcu zmeri konča. Ja, to pa njemu, kako ne bo. 95% se konča, 5% se pa ne, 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 Dobro, ampak prav je tako. Franci in ekipa, ansambl Bitanc, hvala lepa, ker ste prišli v gostilno Francet. Še kaj što nam zagrejte? Mi vas raže poslušamo. A je to družba? Odlično, evo, en aplavus in Bitanci naprej. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu.
ljubov v sebi nosila, ko sva že sanjala, da bova bila ljubezen neskončno izkelika. Kar za njo, kamorkoli grem, želim te, to zdaj vem. Vidi moj poljub, poln je obljub, za zdaj orodje je, ki krade ti poljub. Karkoli v roke vzamem, vse posod si ti, samo da glas tvoj slišim, srce mi zadrti. Ko grem v hribe, se ozrem na tvojo rodno vas, zapojem in zauriskam, da sliši ta moj glas. Osvajal te bom noč in dan, nikomu te ne dam, mogoče nisem najbolji, pa tebi sem predan. Če iščeš osvajalca, rodil sem se za ti, da v zakon te odpeljem in večno ljubim te. Ko zjutraj prebudim se, si v mojih mislih ti, ko sonce me pozdravi, vem, da to si ti. A daj boš moja žena, tega niče ne ve, ciganka v karte gleda in čudno se zazre. Sem pravi osvajalec, vse bi dal za tim, se rože bi pokradel in pustil ljubice. Če moja bi postala, bi ljubil te vse dni, tako pa druga čaka in že se mi mudi. Osvajal te bom noč in dan, nikomu te ne dam, mogoče nisem najbolji, pa tebi sem predan. Če iščeš osvajalca, rodil sem se za ti, da v zakon te odpeljem in večno ljubim te.
tebom noć i dan, nikomu te ne dam. Moguće nisam najbolji, pa tebi sam predan. Čak išćeš osvajalca, rodio sam se za ti. Dal zakon te otpiljem i vično ljubim te. Sam pravi osvajalec u sebi dao za ti. A druga me žimika, ne bom ne čakao te. A druga me žimika, ne bom ne čakao te. Oglasi. Hiša toplote Domžale, specialisti za ogrevanje in najboljši izbor kaminov, peči in sistemskim ogrevanjem s toplotnimi črpalkami. Pokliči 05 90 55 090. Obišči www.hisatoplote.si. Izkoristite razpisane subvencije in našo brezplačno pomoč za pridobitev subvencij. Joj, ta vročina, no, loži malo sence. Senčila Bled. Zasenčimo vse. www.sencila-bled.si. Trzinka, Trzinka. Najboljše jedi žara pečene na lesnem oglju. Gostilna Trzinka v Trzinu. Vabljeni vsak dan, razen nedelje. Obišči www.trzinka.com. Pokliči 041 30 80 10. Vam mož še ni zamenjal spalnice, kuhinje ali dnevne sobe? Mi vam zamenjamo vse, razen moža. Oglejte si jih v salonu Kubus ali na www.interier.si. Pokličite 05 99 55 078. Interier. Granim. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim. www.granim.si 041 625 522. Granim. Neverjetna ponudba za vso Slovenijo. Vse za gradnjo, od temeljev do strehe, od zidakov do fasade. www.5-ra.si. Vsak dan akcija. Pokliči 051 796 051 in 051 796 994. Petra. Pozor! Bomo špricali! Ko se dvigne iz globine in šprica v višine, to je največje veselje. Najmanjša naložba, ki prinese pravo bogatstvo. Vrtine Geosan. Harmonikari in harmonikarke, vabljeni na srečanje harmonike ob Blejskem jezeru 2015, 19. julija. Več informacij in prijave na harmonike.bled@gmail.com. Telefon 051 306 089. Prijave do 13. julija. Več na www.harmonike-bled.si. Saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja, obodi moja, saj to noč, obodi moja, obodi moja
se tam učil. Me srček je bolel, sem tja v bolnico šel. Med same stare ljudi me srček še boli. Doma se zdravim zdaj, še vedno me boli, da vedni bom stekaj, to so ceni. Doma se zdravim zdaj, še vedno me boli, da vedni bom stekaj, to srce ni. O bodi moja, o bodi moja, o bodi moja, sa eno noć. O bodi moja, o bodi moja, o bodi moja, sa to noć. O bodi moja, o bodi moja, o bodi moja, sa eno noć. O bodi spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Ko vam povem ime Los Amigos, vam nič ne pove. Mogoče si predstavljate Speedy Gonzaleza z velikim klobukom, večjim od tega, ne? Ja, imate, ja, take primorske. Ma se so primorci. Naj povem, da so to pravi primorci. Ta ljub, ja, pove. Ime pa nimaš primorsko, ali ne, kako? Ne, staroslovansko. Staroslovansko? Ja, ja, staroslovansko. Kaj pomeni ta ljub? Taki ljubi. Ta ljubi, a, taki ljubi. Seveda, kaj pa. Pa lahko bi te Kazanova poimenovali. Tako, ja, recimo, pa se to isto, ne? Recimo. Ja. Ta ljub, povej mi, zakaj Los Amigos? Los Amigos smo prijatelji. A to je to? Ja, ja. Aha, to je... Po špansko. Zato, ker igramo latino glasbo, ne? Aha. In smo si pač dali tako ime. Odlično. Los Amigos. Ja. Videvamo vas lahko na slovenski obali, na hrvaški obali, tudi na italijanski strani, tako. Tako da ste internacionalna zasedba, ki se tudi poveča po potrebi. Po potrebi? Ja, ja, kakšenega, sicer danes smo bobne posteli doma, ja, ker kam pa jih, ćemo dati v gostilno, ne? Bo to, ne gre? Pa po zvoncu, pa je nekaj gostilniškega. To je najmanjši sestavni del bobnarskega kompleta, ki šteje kolik kosov? A, zdaj, bobnarski komplet. A moj drugače? Ja. O, kar dosti. Ja, 20? Ja. Tam blizu, ne? Skoraj, ja. Ja, z postavke vzema, z razpotijo vse skupaj. Krasno. Latino glasba. Slovenci latino smo glasba, ljubitelji smo latino glasbe. Ja. Punce, ne, ki so dvakrat žgane z dolgimi lasmi, to, ono, ne, boki taki malo širši, to nam paše, ne. Kaj pa glasba, znamo plesati na to glasbo? Znamo, znamo. Mislim, da je kar dosti teh. Katero pesem, recimo, Slovenci najbolj znajo? Iz izkušenj z odrov? Bajla, bajla. Aha, to je to. Gypsy King. Gypsy King. Ja. To so v bistvu ciganska muzika. Ciganska, ja. A? Mešana ciganska. Pa si smo mi Janezi, a ne? Tako smo. Pa to si smo mi tam nekje, stari Slovani, obrneš. Ja, tako ali drugače. Ja, kakorkoli obrneš. Vi nam boste dan zaigrali seveda nekaj avtorskih pesmi. Ki seveda ni latino glasba. Ampak mogoče tudi lahko. Nekaj malega, ja. Mogoče elementov, glede na to, da je avtorska, pa da ste že malo cepljeni na latino, ne? Ja. Kitara morda zveni tako, ne? Ja. Ja. Bolj rokersko avtorska latino glasba. Na Primorskem še vedno rok domuje? Še vedno, še vedno. Še vedno? Ja, ja. Vpliv italijanske glasbe, kancon, je tudi vpliv San Rema nekdanjega. Nekaj najboljše, ki je bila, ne, tako, pršuta, tako. Pršuta, makaroni, pizza. Kakšna pizza? Prej so mi rekli, pršuta nimate. E, pršut je pa res malo manjka. Pršuta, ja. Ma se v redu, vi boste prinesli še kak liter vina, pa pridemo poleti snemati na morje. Ja. Ja. Franko, naš skupni prijatelj, Franko, veliki muzičar, menedžer, ne? Tako je, ja. Ja, skoraj bi lahko tako rekli, ne? On je obljubil, da bo prinesel pršuta in če bomo posneli to oddajo na Primorski obali, bomo se imeli lušno. Takrat pridete spet zraven. Lepo. Ja? Takrat bomo žgali v živo. Tako. Ja, super. V redu, v redu. Krasno. Zakaj beli klobuki, zakaj ne rdeči, zeleni, vijolični? Beli tako, ker je pač poletje, sonce, pripeka, pa tudi da malo zakrijemo naše frizure. Ja, ja? Frizure, ja. Frizure. Dobro, dame in gospodje, Los Amigos v gostilni per Francet.
skupščina zbrana, podjetnik i žena i zlati sosedje. Zlati sosedje, obilica kave i njene mladosne oči. Za vrtno grajo so se zbrali, podjetnik i žena i klepetali. Zlati sosedje hvalili so kavo i pozabili na njo. Odelu ohrani so govorili i pozabili da so že stari. Pozabili na njene oči, na njene mladosne oči. Preveč smo kupili, premalo prodali, podjetnik i žena so se jezili. Mi radi ostali saj malo še mladi i njemo gledali u njo. Za vrtno grajo so se zbrali, podjednik i žena i klepetali. Zlati sosedje hvalili so kavo i pozabili na njo. Srečni pogledi, pogledi nemira, pogledi prezira. Bili so to tvoji nesrečni pogledi, pogledi oblačni, temačni in črvi. Bili so to tvoji nesrečni pogledi, pogledi ljubezni, pogledi sovraštva. Bili so to tvoji nesrečni pogledi in dvoje lepih oči. Pazili, tam so sedeli i klepetali. O telo hrani so govorili i pozabili na njo. Za vrtno grajo so se zbrali, podjednik i žena i klepetali. Zlati sosedje hvalili so kavo i pozabili na njo. Dame in gospodje, če se slabo vidi, pomeni, da imate umazano televizijsko uno, se veste, steklo, ekran ali plazmo ali pač nekaj. Vaše ime? Franc. Franci, midva, ki sva oba franceta, ne? Midva to znava spucati. Znal. Jaz sem znal verjetno prej, ker sem se ukvarjal že pri sebi s takimi stvarmi prašnimi. Vi imate pa tole prave tehnološki napredek, se temu reče, ne? Da. Vaše? Ja, to je na moje, no, to je dejansko prvi da bi ga malo pokazati, da ga bo... Prvi tehnološki, ki ga je oče prinesel z Amerike, ne? Aha. Drugače... Tega prej v Sloveniji sploh ni bilo? Ne, se ne bilo to. To je... Prav ta, ki ga jaz držim, je prvi, a kaj? Ja, to je z Amerike. Stare moje, sploh si roke ne bom umil. To je, a veste, kaj je to, ne? Brisalec stekla. Ne, jaz zdaj lahko ratamo privatniki, ampak gume se pa verjetno menjavajo. Ja, potem, to gume ne? Se menjavajo, mislim, ta prva guma, ne, se bile, no, timo slučajno, ne, steklo bilo počeno. Ja, ne, pa ni se je prerezalo, ja. Prerezal, ja. Ne, potem si pa postavil, ne, s tem, da je ta gumica, ne, da si jo lahko na štirih
mestih rabo, ne? Aha. Vsak rob posebej, ne? Vsak rob posebej, krasno. Ne? Se pravi, to je bilo takrat. Tega zdaj ni več, zdaj jo sam za ene strani porabiš, kaj konc je konc, ne? Zdaj so te, to je novejša stvar, ja? Ne? Lažja, ne, mislim pa... Odlično. To postopek gre, mislim, tehnološko, mislim, gre naprej, ne? Uh-huh. Razvoj, ne? Ampak cune ostanejo pa iste, ne? Ja, no, to drugače... Tipične, domače, slovenske... Ja, drugače, to je bilo, to ne bi bilo, ne, domače, pravo domače platno, ne? Ja, ja. Ne? S tem preko, to je bilo kot preko tis, da si dejal kot visoki sijaj. Ne? Ja. Ampak, a niso včasih tudi s cajtank papirjem glancali? Ja, tis, ja, to je bilo za doma, ne? Aha. Drugače, to je bila pa kot strojena koža, ne? Ja. Prav določenih živali? Ja, no, mislim, jelenova? To so rekli jelenova, ne? Aha, ampak tako. Je bilo to srnina ali ja, recimo tudi. Pač neke divjačine, ne? Ali pa preko tudi tako. Ovča, ne? Ja. Povejte mi, hočete mi povedati, da ste bili prvi javni čistilec stekel v tem koncu? Da, nisem na tak bil način, jaz, ampak na automatski, oče, ne, mislim, oče, tako. Dejansko je bil pa prvi še en starejš, gospod isto iz Trzina, ne? Ja. Pri katerem so oče in preko njegovi, mislim, on je imel še tri bratje, ne? Uh-huh. In oni so to prevzeli naprej, da so se šli ta posel po, breku, po drugi svetovni vojni. Ne? In mislim, s tem, da smo bili zelo, mislim, priznan, mislim, tudi v Jugoslaviji, ne? Šlo se business. Je tudi, ja, mislim, je šlo tudi na Brione, ne? Ja, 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 pa, mislim, pa tam so pa morali dobro videti, ne? Ja, ja, ja. Osek ali tako. Pa, recimo, Brdo pri Kranu, ne? To, odlično. To je vse bilo, ne, pa tudi še, recimo, Vila Bled ali tako, pa, tako. Mislim, večinoma sva rekla vse okrog tega, ne? Ja. Jaz vam lahko zdaj izdam samo še eno skrivnost, ki mi je zdaj prišla na pamet in po mojem je resnična. A hočete, da jo povem gledalkam? Ja, lahko. Gledalke, spoštovane, če ne bi bilo njegovega očeta, ki je bil verjetno tudi Francel, ne? Ja. No, se sem vedel. To tako gre. Vam še danes ne bi bilo treba stekel pucati, ker je on začel, jih morate pa še danes. Gremo glasbi. Oglasi. Notranja vrata Pomis, Andrej Šilc, vrata, ki jih z veseljem odprete vsakomur, www.notranjavrata.si. Vrtnice so najlepše v arboretumu. Živjo, kako si? Evo, olje razvažam. Pa je biznis? Ma jaz naredim vse, 500 litrov Domžale, pa 300 v Ljubljano in Vrhniko, Tavžanto, Grosuple, pa gre. Halo olje, za vse potrebe. Nič, 8, nič, 1, 1, 3, 7. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli Agrotech Vrbik pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Vse pohištvo po meri, velik izbor materialov in barv, svetovanje, izmere, izris, izdelava, dostava in montaža po željah naročnika. Vgradne omare od stene do stene, od tal do stropa, skrite postelje, kuhinje, od prodaje eksponatov po super ugodnih cenah v salonu Mengeš. Več na www.easy-mobili.si. Pokliči 01 723 7320. Harmonikari in harmonikarke, vabljeni na srečanje harmonike ob Blejskem jezeru 2015, 19. julija. Več informacij in prijave na harmonike.bled@gmail.com. Telefon 051 306 089. Prijave do 13. julija. Več na www.harmonike-bled.si. Vse za varna stanovanja in hiše. Certificirana protivlomna vrata z odlično toplotno in zvočno izolacijo. Bivajte mirno in zaupajte skoraj 50-letni tradiciji Volko. Brezplačne izmere in nasveti. 5-letna garancija. Več na volko.si ali pokliči 080 3009.
Grož, največ gum za kmetijstvo in obrti. Zaloge, ugodne cene in dostava na dom. Ne iščite gumi, ne zapravljajte časa. Što je vsak grož, a največ grož. Pokličite 041-955-137, več na www.vulkanizerstvo-groz.com. Gostilna pri Franceti. Če ti fantje v ansamblu obljubijo liter domačega, pa fajn sendvič, potem se že splača držati tega, da je včasih treba spregovoriti tudi kakšno z damo, prvo damo ansambla Javor. In prav je tako, ne fantje? Dej, so rekel. Dobar dan želim. Dobar dan. O, vi celo govorite. Ja, malček. Vedno sem si želel, a bi lahko bliže stopila, ker si mi bolj všeč, če si bolj na luči. Okay. Ja?
tako lepo modra, to je postna barva. Modra. Prav. Modra. Ja. A postna barva, modra? Ja. Ne vem, če. Mende, pa na rdečo vprašali. A tako? Ja, ja. Ne bo čist držala. Kaj se dogaja z Javorjem zdaj? Javor zdaj počasi malček snema, ja. Pripravlja se na novo sezono, igran. Bo tudi festivalska kakšna? Ne bo. Ne bo, ker imamo kar drugega dela dost, tako da festivali bojo malo šli. Odlično. Ne vem, sem, sem slučajno pozabil, kdaj ste zamenjali zadnjega člana na kitari, ali je tako frišno, da sem jaz spregledal? Po moje pa nisi živara, spregledal. Ne? Nisem spregledal. Ne, ker je zdaj res malo frišen. No? Ja. Dobar, koliko časa? 2 let, če je to še frišen, okay. Ma ni, mislim, da smo se že prej videli, ampak meni je šel spominane, ampak mogoče moj pa brada zrasla, ja, to pa je. Gospod je ratov, ne? To pa je, ja? To je pa čist frišno, to je, ja, ampak to pa je res. Popeglaš jih pa dobro, vidim, ne? Ja, to pa moram. Ja, to pa moraš, ne? Ja. To, tam, ki je ženska, ima komando, tam je red obajti. Tako, ja? Točno tako. Kaj lajajo? Ja, malček se trudijo, pa jim... Pod mizo, ne? Ja, tako. Ja, ja, ma sej, drge ni. Lej, kuža pod mizo, lahko na mizo gospodar. Tako, ne? Tako. Kako se nazivajo nove pesmi? O ljubezni, o razočaranju, o naravi, o krajih, odkudar prihajate? Vsacga pomal. Ja? Ja, od prijateljstva, potem smo eno od gor naredili, pa mal smo nagajali srčku, nagajivo srce. Opa. Tako, vsega pa mal. Nagajivo vaš čas. Ja. Odlično. Javor, še kaj prost za veselice in te zadeve? Ma ja, to se bo, priporočamo, to, ne? Ja, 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 to boste mogli šefa sicer poprašati, kam on natančne datume, jaz mislim, da se bi še kaj najdli. Ne bomo na davčno vprašali, se ali oni vse vejo. Tako. To ni noben problem, ne. Tako da, ne, fantje so uradni muzikantje. Najdete jih tudi na uradni spletni strani? Ja. Ansambeljavor.com. Tako? Ja. Ja, in tudi na Facebooku ansambel Javor. Ja, tu ni moje področje, računalniki, tu ni moje področje. Najdete jih tudi na kuhalnici, ne? Na štedilniku in v pralnem stroju. Doma za špargetom, ja. Ja, doma za špargetom. Kras, lepo sva tole povedala, ne? Ja, kaj fantje najraj pojedo? Kaj veš? Ma, jaz mislim, da so taki klasiki, da prav glava boli. Krompir pa meso. Pa solata. DPS. Ja, če pa kaj bolj tacga, bolj malo drugač gleda na krožniku, pa že, ja, sej, že vihajo neki. DPS, DPS, ja. DPS, dunojski pomfri solata. Tako, ja, tako. To je to, ne? Krasno. Zdaj, ko ste v Trzinu, boste lahko probali trzinsko salamo. No, to bojo klobaso, klobaso. Ja, imamo tudi neke potičke, imamo še to, kaj drugega. To pa bojo radi, ja. Blaž bo pa trzinko dobil. Prav. Da bo, malo bo ga preganjala po trzinskih ulicah. Prav? Dogovorjeno. V redu, odlično. Zdaj pa predlagam, da nam kakšno lepo zapojete, zaigrate. Ja. Bo kakšna ta nova, ki jo še ni izdala? Ja, ja. Premierno, da bo... super. Tako. Odlično. Ansambel Javor, draga družba, v gostilni Perfrancet z Gezelini Javor. Spremljate oddajo Gostilna Perfrancet. Priznam, mesec maj mi nove sanje prebudi. Ko pojdem preko trate, čakam, da se dan stemni. Ko trgam listke bele, mi Maritica pove. Resnico v zvezde tkano me oljubi ali ne. Cvet pomladi in življenja spet veselje mi. Lepši se mi zdi, cvet pomladi in življenja, krepenenje prebudi. Travniki so zopet mladi, kot smo mlada jaz in ti. Thank you.
lepši se mi zdi. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Joži Valenčak, živa legenda. Francez se rad mečkano pošali, ne? Ampak z Joži kar nekaj leče sodelujeva in to dobro. Ne? Dobro. Včasih sva si skočila v lese, zdaj pa to ne gre več, ki jih jaz nimam. Torej, ne bo narobe, če rečem na tem mestu, da se zahvaljujem in jo, pričakujem nadaljne sodelovanje. Hvala, enako. Priznajva, prej sem omenila nekaj preditev. En najlepših, ki nama vedno ostane v spominu vsako leto, je folklorni festival. Sigurno je folklorni festival. Mihičanke v brvitih oblekcah, malo manjše. Sam eno anekdoto, ampak ja. Pa malo manj. No. Recimo, prišli so iz Mehike, to je leta 6-7 let nazaj. Tako. In mi smo imeli takrat na društvo je imelo na Ongru, na 25. juni, ko je dan državnosti, a ne, smo imeli cel kres in zabavo in musko. In jaz pogledam dol. Pa vidim pri narobetu, ki klepla polajo pa lučke. So rekli, je, daj pa tle proga dol pa tja, a ne? Mm-hmm. In to je bilo, v spominu mi je ta prizor, ne? Tako. Drugače je pa zvrstilo se, pravim, razen Avstralije. Ostalo pa? Smo imeli že vse, iz vseh celin. Iz vseh celin, ja. Tako. Tako. Ogromno, tam nekje od 5 do 12 folklornih skupin tako, z različnih držav, oziroma različnih predstavnikov držav se vsako leto zvrsti. Je. Skupaj s festivalom Len sodelujete. In to je to, kar je ljušten. In to se mi zdi, da je vdihnilo naše ljudi, predvsem v društvu smo se zelo prazadevali. Uh-huh. Folklora je bila že nekdaj v Trzinu in Tamburaši. Tako. No, in potem je pač... Zdaj imamo pa nekak tri skupine. Ena je včasih boljša, ena drugič boljša. Nič ne de. Slabša. Kaj pa rečejo, oziroma kaj pokažete vsem tem obiskovalkom in obiskovalcem, kar zadeva narave? Kar zadeva narave je pa, narava naša je zelo odprta, tam, kjer je lahko. Uh-huh. To je trim steza, to so pohodne poti, to je kolesarjenje, to je smučišče, uh-huh. To, kar je odprto. Kar je pa zaprto, je pa malo težje. Uh-huh. Tam so zaščitena območja za govoriva o mokriščah, Tako. In zdaj je trenutno v projekt pripravljen za eno mokrišče ob coni. Odlično. Jaz sem si ogledala pa še ena skupina naša v okviru Otmana v Loki. To so krasno naredili in so ljudi animirali, da to vzdržujejo. Odlično. Lahko lepo prosim povijeva še neko žerjavčko. Kar nekajkrat smo ga omenili, pa, kakšna roža to je? Značilna trzinska roža, ne? Žerjavčkov je bilo včasih toliko, ko se pripeljete v cono. Uh-huh. Od cone pa do mlaka, ne? Tisto območje na obe strani sami žerjavčki. Uh-huh. To je rožica na peclih, ki je malo vijolčasta, pa pikasta vmes in kapico, tako je malo naroden, pa se sklanja. Uh-huh. Ne? No, in žerjavček je bil pač poznan ne samo nam starim trzincem, ampak so ga za svojega vzeli tudi prišleki, ne smem reči prišleki, naši prijatelji. Tako. Ko je bil razpis za občinski grb, ni skirca premagali, čeprav mi nekateri bi radi imeli skirca. Aha, zaradi mesarstva, ja. Ja, seveda. Ali pa zaradi butarc, recimo. In je premagal žerjavček. In zdaj smo ponosni na žerjavček. Tako, in prav je tako. In prav je tako. Ja, mi smo ponosni na slovensko glasbo. Tako. Zato se bomo zdaj predali glasbi, potem pa nakratko še rečemo, kaj mladi počnejo v turizmu v Trzinu. Bil je večer, v srcu mojem nemir, ko spet zagledal na plesu sem jo. Rad stopil bi k njej, ustregel želji bi tej, a vendar glej, poguma ni bilo. V njenih očeh našel igrivi sem smeh, ko drugo pot sem spet znova ubral. Bi me objela, bi srce mi vzela, če bi priznal. Mar ne veš, kako zelo te ljubim. Vsak nov dan za me je pomlad. Vsako noč v sanje tebe nosim. Srečen sem, imam te rad.
je to, zakaj je dekle samo? Stari oče zmajal je le z glavo. Ostal bo zdaj sam, kdor pustil samo jo tam. Saj dekle od plesalo bo drugam. Me strah je ujel, kar brž pogumno sem šel in lepi deklici roko podal. Me je objela, mi srce je vzela, ko sem ji priznal. Mar ne veš, kako zelo te ljubim. Vsak nov dan za me je pomlad. Vsako noč sanje tebe nosim. Srečen sem, imam te rad. Vsako noč v sanje tebe nosim. Srečen sem, imam te rad. Srečen sem, imam te rad. Iz oddaje Gostilna Pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnič.